Drugo vprašanje. Vljudno vas prosim za pomoč. Izvid ultrazvoka mehkih tkiv ahilove tetive kaže na to, da je ahilova tetiva obojestransko v prehodnem območju rahlo zadebljena, struktura vlaken je še ohranjena, tetiva je pa nekoliko bolj hipoehogena. Predvsem na levi strani je vidno zmerno vraščanje žilja v spodnji del ahilove tetive. Zdravnik radiolog predlaga cikel fizioterapije. Bolečine kljuvajoče se pojavijo vsak večer in me ponoči zbujajo. Malce jih omilim z analginom in masažo, napotnico še čakam. Kaj vi predlagate, bi vaše vaje pomagale? Vaše pomoči bom res vesela, saj se s temi bolečinami soočam že od avgusta 2022 dalje. Predvidevam, da so mi s temi bolečinami izražene težave, ki jih imam na drugih področjih, vendar si ne znam pomagati, zato se obračam na vas. Pri ahilovi tetivi, oziroma tukaj govorimo o spremembi strukture ahilove tetive, kar kaže na to, da mora obstajati predhodna sprememba funkcije zadnjega dela telesa, se pravi, ker ahilova tetiva je spodnji del oziroma del refleksa zelene luči, se pravi, te refleksa, kjer napnemo zadnji del telesa, zato da se pripravimo na dejanje, se pravi, ko da čakamo na to, da se bo požgala zelena luč. Ta napetost gre v bistvu do brvi, preko glave, nazaj po vratu, čez hrbet, čez oberitnice in po zadnjem delu obeh nog do pet in potem pod petam še prek stopal do prstov nog. In zdaj, če je v ahilovi tetivi kljuvajoča bolečina in pride do sprememb tkiva, potem pomeni, da je funkcija, v katero je vpeta ahilova tetiva, to je pa refleks zelene luči, mora biti že dolg časa spremenjena. In zaradi tega, ker so mišice refleksa zelene luči, se pravi zadnjega dela telesa, močno napete, je seveda premočna napetost tudi na koncu, na spodnjem delu pri ahilovi tetivi. In ta napetost potem, ko traja dlje časa, spremeni, zaradi dolgotrajne spremembe funkcije pride tudi do spremembe strukture in potem pride pa do vedno močnejših opozoril z telesa v obliki, v tem primeru, kljuvajočih bolečin, ki se pojavljajo vsak večer in me ponoči zbujajo. Kaže na to, da definitivno nimate, da ste izgubili sposobnost zmanjšanja napetosti mišic v zadnjem delu telesa. Ker če druga ne, je popolnoma nelogično, da bi imeli ponoč ali pa, ko greste spat, ko vas ponoči zbujajo mišice v zadnjem delu telesa napete, ker funkcija teh mišic zelene luči je, da osebo dvignejo v pokončni položaj, jo napnejo, kot da napnete lok in vas pripravijo na to, da boste lahko s to napetostjo, ki ste jo akumulirali v zadnji del telesa, jo spremenili v gibanje, v dejanje, s katerim boste lahko vplivali na določeno okolje in naredili določena dejanja. In zdaj, ko greste spat, je popolnoma nelogično, da bi imeli mišice refleksa zelene luči napete, ker jih za spanje ne potrebujete. Za spanje potrebujemo sproščeno, mehko telo, plus tega ležimo na hrbtu ali pa na boku, na posteli, kar pomeni, da gravitacija na nas, da se ne rabimo boriti proti gravitaciji, ampak da dejansko bi morali imeti mišice erektorjev, se pravi mišice, ki nas držijo po konci ali pa dvignejo v pokončni položaj, neaktivne, kar sam kaže na to, da so mišice zadnjega dela telesa v kronični napetosti, se pravi, ta napetost je stalna, jo imate tudi zvečer, ko bi se morali umiriti in se počasi iz stoječega premakniti v ležeči položaj, da vas ponoči zbujajo, ko bi morali imeti mišice zadnjega dela telesa ugasnjene, ker spite in počivate. Zatorej je potrebno spremeniti napetost oziroma spremeniti delovanje senzorno-mišične povratne zanke, ker očitno
vaš živčni sistem drži te mišice napete, čeprav za to ni nobene potrebe, hkrati se pa vaš živčni sistem ne čuti in ne zaveda, da so te mišice napete po nepotrebnem, in s tem v bistvu zgubljate sposobnost, da bi z lastnim mišičnim sistemom, z lastnim živčnim sistemom spremenili napetosti v mišičnih tkivih in s tem zmanjšali napetost mišic in s tem sprostili tudi spoden del telesa, se pravi v tem primeru recimo ritno mišico, zadnjo stegensko mišico, mečo, in ko bi se te mišice sprostile in se bi s tem tudi podaljšale, bi se tudi ta nategnjenost in napetost, ki jo imate v ahilovi tetivi oziroma v spodnjem delu stopala, v peti, zmanjšala in potem ne bi bilo energije, da bi jo lahko spreminjali v kljuvajočo se bolečino. Kako sprostiti mišice zadnjega dela telesa in zmanjšati senzorno-motorno amnezijo v tem delu telesa in tudi se naučiti, kako to ohraniti sproščeno ali pa spremeniti kronično napetost ali pa kronično aktivacijo refleksa zelene luči v dinamično aktivacijo, takrat, se pravi, ko potrebujete, se pa lahko učite pri vsakem učitelju AIKU metode, ker je pač se za to tudi so usposobljeni. Višja, ko je stopnja učitelja, pri katerem se učite več različnih znanj in načinov ima, da vam lahko pomaga zmanjšati senzorno-motorno amnezijo v zadnjem delu telesa. Ko boste pa potem s samim delom in zniževanjem senzorne amnezije in zmanjševanjem motorne amnezije opazili veliko bolj jasno, kaj se vse dogaja v telesu in katere situacije, kateri odnosi, katera dejanja vam premočno aktivirajo refleks zelene luči in ga tudi potem držijo napetega dlje, kot je potrebno. Se pravi, ker namen zelene luči je, da se pripravite na dejanje in potem dejanje naredite. In ko delate dejanje, se zelena luč ugasne in energijo, ki ste jo skozi aktivacijo zelene luči akumulirali v zadnji del telesa, spremenite v dejanja in z dejanji uredite tisto, kar vas moti, ovira, ogroža in omejuje. Zdaj, običajno se potem lahko opazi, ko skozi vaje in razlago bolj razumete in bolj opazujete in bolj čutite, kaj počnete, zakaj imate ta problem, in običajno se pri takem stanju, kot so ahilova tetiva, pokaže, da oseba se v bistvu boji do konca sprostiti zeleno luč in da v bistvu kronično zakrčenost mišic zelene luči uporablja kot ročno zavoro, kjer v bistvu sama sebe s to kronično nezmožnostjo, da sprosti mišice zadnjega dela telesa, ovira ali onemogoča ali omejuje, da ne naredi dejanja naprej, v smeri naprej, dovolj jasno, dovolj odločno, pravočasno in dokončno. Kar seveda zmanjša učinkovitost uporabe čustev, učinkovitost reševanja problemov, in bolj, ko je oseba neučinkovita pri reševanju problemov, bolj je kronično zakrčena, bolj je kronično napeta in se s tem seveda tudi drži v takem stanju, da ne čuti samo sebe, da se ne zaveda tega, kaj se je vse dogajalo v njeni preteklosti, kaj mu vse spravljeno v svojem telesu, in v bistvu lahko ohranja in živi v določeni iluziji, da so stvari drugačne, kot so v resnici. Hkrati ima pa tudi toliko močno napete noge, kar sem večkrat že govoril v odgovorih na druga vprašanja, vezana na noge, da s tako napetimi nogami v bistvu ohranja distanco in nerazumevanje ali pa nezmožnost, da spregleda, iz kje izhaja, na čem stoji, kdo je, s kom je in iz kje, kdo so ljudje, ki jih ima v svoji krvi, oziroma njeni predniki, in na ta način v bistvu lahko ohranja iluzijo, da je drugačna, kot dejansko je, so tla, na katerih stoji, in pride potem take kljuvajoče bolečine, seveda
kot logična posledica, ki se, če ne boste povečali sposobnost, da sprostite zadnji del telesa, kar je pa spet vezano na večanje sposobnosti, da bolj znate urediti probleme, in to glede na to, da ste ženska, je še toliko bolj pomembno, da težje probleme, da bolj zahtevna dejanja, kjer je potrebno več moči, več odločnosti, več sile, več impulzivnosti, znate izvesti s pomočjo partnerja, ki vas na ta način razbremeni in dvigne učinkovitost vašega ali pa vajinega sodelovanja in dela. In taka oseba je potem bolj zadovoljna, se počuti bolj varno, je bolj sproščena in zaspi mirnejše, z mirnim spancem in z manj napetim hrbtom, ker v bistvu ne rabi biti v stalni pripravljenosti, da skoči v luft in da se bori, pobegne ali pa odreagira, kar seveda onemogoči in zmanjša kljuvanje in bolečine, ter seveda zmanjša tudi verjetnost, da se ta težava, ki jo imate zdaj v ahilovi tetivi, potem preseli ali pa razširi tudi v stopalo, koleno ali kolk, ter ledven del hrbta ali išias, kar je zelo pogosta progresija neurejenih ali pa dlje časa neurejenih težav z ahilovo tetivo.